Se pravi, če bi radi ugotovili, kaj je tisto, kar bi zadržalo slovenske talente v Sloveniji, potem bi tukaj izpostavil dovoljšno mero izzivov, ki jih podjetja lahko zagotavljajo, in pa seveda dovolj zahtevnih delovnih mest, ki bodo na dolgi rok omogočala študentom rast in pa razvoj tudi skozi delo. Če razmišljamo potem pa o tujih talentih, je pa tukaj potrebno narediti analizo, kaj je tisto, kar tuje talente privablja, in pripraviti posebne ponudbe vrednosti, kot temu rečemo. In tukaj verjetno tudi vloga sodelovanja med podjetji in pa državo, da najdejo, katera so tista podjetja, ki lahko ponudijo nekaj takšnega, da bodo tudi talenti to zagrabili, in državo, da na nek način to sponzorira. Pri tem je potrebno tudi nekako ne ustvariti dodatnih ovir ali pa odstranjevati ovire, ki jih pa tuji talenti imajo takrat, ko prihajajo v Slovenijo. Imamo po Sloveniji cel kup stvari, ki so za talente lahko privlačne, samo dobro jih je treba skomunicirati, in verjamem, da se bo tukaj dalo tudi narediti preboj. Predvsem za ženske se mi zdi, da je Slovenija lahko res za ženske talente, da je lahko res dobra destinacija za talente. Še ena stvar, ki bi rad poudaril in se mi zdi pomembna, je, da ne razmišljamo o talentih, samo talentih kot mladih talentih. To je nekaj, kar se v Sloveniji zelo pogosto dogaja. Mislim, da je ena zelo pomembna stvar za prihodnost Slovenije tudi to, da več razmišljamo, kako delamo s talenti v srednji karieri. Namreč mi potem imamo precejšnje težave z starejšimi zaposlenimi, kako jih ohraniti, kako jih napraviti vitalne, ampak vitalnost starejših zaposlenih v pozni karieri se dejansko začenja v srednji karieri. In ugotavljamo, da v tej srednji karieri ljudje počasi nimajo več prave percepcije o svojih veščinah, kaj znajo, kaj zmorejo, in bi potrebovali več dela, več vlaganja v to generacijo srednje karieri. In če se bo ta generacija razvila, potem bomo imeli v prihodnosti tudi manj težave z daljšo delovno dobo in v bistvu vitalnostjo starejših zaposlenih na dolgi rok.